potem se naenkrat pojavi, mislim, ena glasba in sicer... In pa je skozi okno prišla ta melodija, ta njegov glas, ne, tako žameten glas. Cesta, zavet je nemirni. On se je pojavil, ko met s to ploščo in je rasturo, a veš. Ja, kaj naj povem ob vsem tem? Se stvari pravzaprav govorijo same zase. Kazal nam je pot, kazal, da to tudi obstaja, da je nekaj drugega še, da je svet lepo.